Romitski. Pustimo zdaj kompanjone pa veziste, imamo samo tanke. Samo tanki me zanimajo. Tukaj moment, plej je Lipa 32, Lipa 400 sem slišal. Prosim. Ja, sprejeta. Za skončenje mojega prometa. 5-5-7-10. Kaj pa se šel tih automobilov zdaj? Upam, da je moj doma, je. Ja, pa slušam. Moj pa tamle. Ti bodi na Bavarski dvor, na Titovo, kjer so od Črnučak, zgleda, prebijajo blokado pri 11-ki. Črnučak so šli še. Ja, v bolj grejo. Zaenkrat če automobile pustijo parmer. Ja, kako grejo okoli, kje? Je po nasipu gor od tanki. Pet. Zdaj, topniško ne moramo zapreti, ne dobimo vozil. I'm sorry, this is order for me, fine, please, too. Sam, tako je Belk, je skos. Tako je Belk, je ono. Zdaj ga mu zasukujem, no? Zdaj nam vrečem pro mrtvi, gretan. Kje da grejo? Prič vrtnika. Zdaj Ne. Obvesti svoje starešine, itak je obvešen, najverjetne.
in organiziran blokado na cesti za prehod proti Brniku. Dobar je. Ja, počnem da je sporočeno. Te, počini drgan, to gre pa tle po mesto, imajo vse zaprti. Peta, poslušaj, prosim. Pa dva, pa ena, jo ne očem, blokiram. Kam bi šla zdaj? Peta, poslušaj, prosim. Tipa, dva, spodi, javčeva, podvod, blokiram. Sprejeto, pala. Čisto taka, vertike. Sprejeto. Je, kar če z njega šel. Kaj tukaj? Kaj ndebe, ne? Ne, čak bi šel tamo. Zdiš mi gre meni. 28 to bo Lipa 30 upravo, 28 to bo upravo Lipa 30, zdaj te priklice. Kdo se kliče? Ne, tle pa je lepa, kaj vrst, ko smo delo na zelo cesto. Ne zanimajo zdaj samo tanki, samo tanki ne zanimajo. Kaj za? Zdaj enkrat ne.